Otro cruel, mi dolor no se hiera de alas.
Portoroški zbor je nastal leta 1993 z združitvijo ženskega in moškega zbora, ki sta predtem delovala v okviru kulturnega društva Karol Pahor Piran pod vodstvom zborovodkinje Helene Jureš. V 28 letih delovanja je zbor pripravil številne nastope in koncerte v domačem kraju ter po Sloveniji, na tujem in tako promoviral občino Piran ter domovino, kar predstavlja svojevrstno ambasadorsko delo. Repertoar zbora je vedno pester, saj zbor deluje na turističnem območju Slovenije, vendar pa prevladuje zavest, da mora biti slovenska pesem, še posebno narodna, vedno na prvem mestu. Portoroški zbor se ponaša s srebrnimi odličji iz mednarodnih tekmovanj v Italiji in na Madžarskem ter z udeležbo na mednarodni pevski prireditvi v Ohridu. Zbor redno sodeluje na reviji Primorska poje, vsako leto pa se z letnim koncertom in z več nastopi predstavi tudi domačemu občinstvu. S svojim delovanjem prispeva tudi glasbeni vzgoji mladih in ohranjanju glasbene tradicije svojega kraja. Od novembra 2016 zbor vodi Saša Prinčič. Oh!
Zgodba lokalne skupine Tamariska se je pričela septembra 2011, ko je nekaj učiteljic osnovne šole Livade prišlo na idejo, da bi ustanovile vokalno skupino, s katero ne bi prepevale le v zbornici, ampak tudi izven. Medse so povabile še nekaj ljubiteljic petja in zgodba se je začela. Njihov repertoar obsega slovenske, ljudske in umetne pesmi, skladbe sodobnih slovenskih in tujih avtorjev ter znane zimzelene melodije. Poseben izziv jim je sodelovanje z drugimi vokalnimi skupinami, zbori, glasbeniki in celo z orkestri. Z veseljem se odzovejo povabilu na dobrodelne prireditve. Pogosto sodelujejo na otvoritvah razstav in drugih kulturnih dogodkov v domačem okolju, širše po Sloveniji in v Italiji. Popestrijo dejavnosti občinskih praznikov, sodelujejo na državnih prireditvah in na revijah pevskih zborov. S svojim petjem so sodelovali v raznih projektih. Vokalna skupina letos obeležuje 10. obletnico delovanja, od ustanovitve dalje jo vodi Andreja Štucin-Cergol. Lepa še stoji.